Kaj pa delaš danes? Danes delam pa eno zgodbo o vetrnici. Ampak tamle imaš pa tudi v bistvu, lahko vidiš, koliko energije obnovljive zdajle se ti nekako proizvaja na tem drugem ekranu. To? Ja. Ja, v bistvu lahko pogledam, ja. Lahko tudi gledam primerjavo, koliko bo vetra. Kaj danes piha? Danes recimo, ko bomo šli pogledati, bo pihalo zelo tako malo, malo burice. Če bomo hitri, bomo še ujeli nekaj burje, drugače se bo pa ugasnila. Aha, se bo vetrnica ugasnila. Ja, ja. Koliko v enem povprečnem dnevu take rahle burje, koliko obnovljive energije se proizvede s tvoja vetrnica? Rahle burje? Ja. Take rahle. To je vse odvisno, koliko časa traja. Ne? Če je čez cel dan neka rahla burja ali pa tako, potem proizvede tudi do 9000 kW ur. To pa je dovolj To je dovolj za nekih 300 gospodinjstva, recimo. Ne. V neki orkanski burji oziroma neki polno močni burji pa pridela tam 22.000 kilovatnih ur. Na dan. A greva malo pogledat? Ja, pogreva. No. Pogreva pa, okay. Pred letom dni je Aleš Pučnik postavil vetrnico na razdrtem pod nanosom. Kot grafični oblikovalec je nekaj let živel v Ameriki. Po vrnitvi domov na Štajersko se je kmalo odločil za življenje s postojnsko burjo. Meni so vetrnice, v bistvu so mi zelo všeč. Vedno smo se zdali samo mimo in to je bilo to. In mi smo, wow, smo jih gledali ven čez okno in to je bilo to. Ne? Iz teh nedolženih zadev se je pač potem nekako, se mi je zdelo tle res smiselno. Dosti vetra, in potem se podal na to krvavo pot, ampak ni bila tako krvava. No. Najprej sem preveril v bistvu lokacije. Od lokacije do lokacije sem šel predstaviti raznim okoljevarstvenim društvom in nekako se je skristaliziralo, katera lokacija pa je bila tista, ki je bila možna, ki je bila realna. Kako ste prišli do tega dovoljenja, ki je povezan z, recimo tukaj, ptiči? Bilo je tako, da sem se poskušal nekako naučiti nekaj zgodb, ki so že bile. Imeli smo pač idejo v lovi rebri in sem pač poskušal vse narediti tako, da ne bi do tega prišel. No? Tako da, v bistvu, to je bilo glavno. Ne narediti tako, kot so drugi. No? Ker če niso uspeli, pol niso prav delali in nekako čist kmečka logika nekako delati pravi, drugače. Se treba pripraviti teren. In treba se prej pripraviti. Investicija v vetrnico ni bila majhna, 1,2 milijona evrov. Obnovljiva vetrna energija, ki jo proizvaja, pa oskrbi z elektriko 500 gospodinjstev. Rotor vetrnice meri 44 metrov in je nameščen na 55-metrskem stebru. Tale bučka na vrhu, v kateri je generator, je tako, marsikdo bi rekel, da je manjša, ampak v realnosti meri pa skoraj 9 metrov. Ta vetrnica je 910 kW in proizvede cirka za 500 gospodinjstev letne porabe. Veter v razdrtem zavrti rotor. In ta rotor ima magnetno polje, ki potem začne proizvajati elektriko. In ta elektrika potem gre po distribucijskem omrežju Elektroprimorske, gre do končnih uporabnikov. Račun se potem izstavi elektrodistributerju, recimo pri nas Elektroprimorska, E3, in potem še Borzenu za svojo razliko do zajamčene cene z obratovalno podporo. Aleš je z energijo, ki jo proizvaja njegova vetrnica, samo uskrben za vse življenje in še več. No, tako jaz lahko takoj izračunam, za koliko let. Evo, na leto porabimo 4500 kilovatnih ur. Vetrnica bo proizvedla 20 krat 1,8, 5, deljeno 4,500 za 8222 let. Vetrnica bo povrnila vloženi denar v 7 letih in bo lahko pod nanosom stala približno 30 let. Kako zdaj po tej izkušnji vidite možnosti, da bi bilo več vetrnic tukaj v okolici ali pa na splošno v Sloveniji? Jaz mislim, da ko bomo ljudje malo bolj sprejeli ta vir energije, se bo tako odprlo še več lokacij in tako naprej, ne? Ker potencial je, burja dodatno ojačuje
Burja je najboljši veter. Ja, in dejansko, če bi bili, ja. Če bi tako rekli, brez burje dejansko sploh ne bi postavljali vetrnic. Aleš, če zdaj le pogledate, kako dvignete prst ali kako, tako kot včasih, ga poslinite in dvignete in rečete, tale veter je idealen, kakšna moč mora imeti veter, da je izkoristek najboljši? Ja, to se zdaj že sigurno naštudirali. Ja, po mojem je najboljši izkoristek tam, ne samo izkoristek, tudi jaz gledam tako, izkoristek in hkrati, da čim manj bremeni vse celotno strukturo vetrnice, je tam 10-11 metrov na sekundo. Aleš je tudi kot grafični oblikovalec pravi ambasador vetrne energije. Risanka v vetru bo kmalo gotova. Tale vetrnica z nasmehom ima že kakšno ime? Nima še imena, lahko pokažem, kako nastaja recimo zgodba, najprej za storyboardom. Tako bo vetrnico naredijo, jo odpeljajo, potem jo postavijo in dela. Potem se zgodi, da so ljudje proti in na tem mestu, recimo tam, ki so ljudje proti, pač ni več vetrnic. In čez nek časa, v tem kraju, kjer so jih odstavili vetrnice, tam rata veliko, lepo mesto, vedno večje mesto, vedno večje mesto. In na koncu v bistvu rata ne več tako lepo mesto, zato ker tukaj ljudi, tukaj je v bistvu gneče, tukaj je rata umazano. Veter je danes ena najčistejših in postaja ena najcenejših energij, ki jo človeku daje narava. Komu pripravljaš to sporočilo? Ja, jaz pripravljam to sporočilo v bistvu kar vsem, v bistvu Slovencem.